10 rešitev za prvih 100 dni je naslednjih. Prvič, število ministrstv bomo zmanjšali na 10. Drugič, takoj bomo pristopili k socialnemu in medgeneracijskemu dialogu. Tretjič, delež javne porabe v bruto domačem proizvodu bomo omejili na 45%. Četrtič, podprli bomo ustvarjalne. Petič, podprli bomo podjetne, ker ti dvoji bodo vlekli stvari iz krize. Šestič, skrajšali bomo čas umeščanja objektov v prostor. Sedmič, odpravili bomo kreditni krč. Osmič, stanovanja, ki so v lasti bank, bomo dali na trg. Devetič, veliki gospodarski kriminalci bodo obsojeni. In desetič, kadrovali bomo po sposobnostih in po osebnem poštenju. V SDS se zavezujemo, da ljudi ne bomo ocenjevali po prepričanju. Lahko so temno rdeči, kričeče, oranžni, živo zeleni ali pa previdno brezbarvni. Kadrovali bomo izključno po sposobnosti, osebni poštenosti in pripravljenosti, da izvajajo program vlade ter po svojih močeh prispevajo k izhodu iz krize in rasti blagostanja državljanom. Zavezujemo se, da tranzicijskih omrežij Levice ne bomo zamenjali s svojimi, ampak bomo celoten sistem cehovskega kadrovanja razbili. Namreč s pospešenim umikom države iz gospodarstva bomo v celoti odpravili potrebo po kakršnemkoli vladnem kadrovanju v gospodarstvu in s tem povezane skušnjave. Hvala lepa.